2036. leto ni glavno, kar želimo povedati. Ta datum nas ne zanima. Ne smemo biti obsedeni z razpokom v Marijanskem jarku ali padcem Lune, saj se bo najhujše zgodilo veliko prej. Leto 2036 je datum uničenja našega planeta. Nihče ne bo mogel dočakati tega datuma. To ni mogoče. Noben človek na svetu ga ne bo mogel videti. To je najpomembnejše, kar želimo povedati. Človeštvo bo zaradi svoje neumnosti in nečlovečnosti umrlo veliko prej. Danes se ne moremo dogovoriti in stopiti na pot rešitve. Smo razdeljeni, medtem ko nad vsakim od nas visi meč, podnebni Kerber. In dejstvo, da bomo vsi umrli, je gotovo. Ne lažimo sebi in drug drugemu. Skoraj vse, kar bi moralo biti v človeku človeštvu, je bilo ubito. Danes neusmiljeno uničujemo drug drugega. Utapljamo se v sovraštvu, konfliktih in sebičnosti. Vsi smo razdeljeni. Podnebje bo sprožilo in poslabšalo vse družbene, politične in gospodarske krize. Vojne, epidemije, lakoto in nemire. Planet bosta zajela kaos in norost. Nihče ne bo priskočil na pomoč nikomor. Nobena država, nobena vojska ali služba se ne bo mogla spopasti z vladavino norosti. Papir določa, kaj bi morali biti, religije pa, kaj bi lahko bili. Toda v okoliščinah permisivnosti bodo vsi ubijali. To moramo upoštevati. V potrošniškem formatu bo močan ubil šibkega. Močnim se bodo uprli močnejši in za vsakega najmočnejšega se bo našel pametnejši. Toda tudi nad najpametnejšimi je podnebni nadzornik, ki bo to ustavil. Na to smo popolnoma nepripravljeni. Veste zakaj? Priznajmo si, kako se naša pozornost preusmerja od podnebnih vprašanj. Ko so se podnebne katastrofe po svetu začele stopnjevati, so svetovni mediji takoj prenehali govoriti o tem. Takoj zatem, ko je za 2 leti prekrila pandemija, nato še grožnja z jedrsko vojno. Mediji sploh ne odražajo resnične slike o podnebnih katastrofah, ki se dogajajo. A se lahko nehamo šaliti? Če ne bomo zgradili ustvarjalne družbe, se bomo pobijali za kos kruha in požirek vode. Zakaj bi se to zgodilo? To je preprosto. Glejte si, kako se ljudje obnašajo v ekstremnih razmerah, med vojnami ali naravnimi nesrečami. Panika vzame več življenj kot sama nesreča. Ljudje v strahu za svoje življenja neusmiljeno uničujejo drug drugega, da bi si podaljšali življenje za vsaj en dan. Kaj je v tem primeru najdragocenejše? Hrana, voda in nekaj zavetja. Oglejmo si najbolj znane primere množičnega stradanja v zadnjih 100 letih. 1921. Povolžje, Rusija. Ljudje so morali jesti travo, blato, žuželke, mačke, pse, glino, konjske vprege, mrhovino, živalske kože in se nazadnje zatekli kanibalizmu. Veliko ljudi je jedlo člane svojih družin in plenilo človeško meso. O primeri kanibalizma so poročali policiji, ki pa ni mogla storiti nečesar, saj je kanibalizem postal način preživetja. Poročali so, da je bila policija prisiljena braniti pokopališča, ki so jih napadle lačne množice. Obstajajo tudi dokazi, da so ljudje ubijali zapuščene otroke, da bi se najedli. 1932. Gladomor v Ukrajini. V času gladomora je bilo v Ukrajini razširjen kanibalizem. Ljudje so se združevali, podbijali družinske člane in jedli mrtve otroke. Med gladomorom je velika večina ljudi zaradi množičnega stradanja pobesnela. 1958. Velika lakota na Kitajskem.
V uradnih podatkih je umrlo približno 15 milijonov ljudi. Po neuradnih podatkih jih je umrlo približno 45 milijonov. Policijska poročila podrobno opisujejo posamezne primere kanibalizma. Ljudje so izgubili vsa moralna načela in pogosto jedli človeško meso. Nekateri starši si niso upali ubiti svojega otroka sami, zato so ga zamenjali in pojedli tujega. Oblasti so kanibalizem strogo kaznovale, vendar se je kljub temu nadaljeval. Večina hrane na Kitajskem je bila samo človeško meso, v nekaterih drugih delih države pa so živeli kanibali. Kanibalizem so med to lakoto označili za primer brez primere v zgodovini 20. stoletja. 1994, Južna Koreja. Ljudje so od lakote pobesneli, ubijali in jedli so celo svoje otroke, ropali grobove in jedli trupla. Starše je zajela panika. Njihove otroke bi lahko ugrabili, ubili in prodali kot meso. Vse naokrog je lakota, lakota, lakota. Ljudje zdaj nimajo pojma, kaj je lakota. Hud občutek lakote je ljudi praktično spremenil v zveri. To je le peščica očitnih primerov. Morda se zdi, da lakota ni prizadela civiliziranih držav. Naj vas spomnim na množično stradanje v Evropi, na Ameriki v 30. letih prejšnjega stoletja. Da, o tem se ne govori veliko in poskušajo skriti resnične podatke o obsegu in številu žrtev. Če pa v svoji državi poiščete primere lakote in z njo povezanih primerov kanibalizma, boste zagotovo našli dodatne dokaze. Nihče ni več imun proti lakotu, ni več varnih civiliziranih držav. Lahko domnevamo, da se je človek v zadnjih stoletjih spremenil, sklenil, da se kaj takega ne bo več ponovilo. Pa poglejmo, kaj se je zgodilo na Filipinih leta 2013 po tajfunu Jolanda, na Haitiju po potresu leta 2021 in v Pakistanu po poplavah leta 2022. Letos, ali se ta scenarij tam ne ponavlja? Po navedah občivitev so se ljudje zaradi strahu in panike nasilno jemali hrano in vodo. Vse to se je dogajalo v razmerah pomankanja hrane. To pomeni, da lakota sploh še ni nastopila. Tako kot pred stotimi leti, tako tudi zdaj potrošništvo in lakota silita ljudi v nasilni bratomor. Torej, še vedno upate na miren scenarij? Spomnimo, da je 85% svetovnih zalog strelnega orožja v zasebnih rokah. 2% posedujejo organi kazenskega pregona in 13% vojska. To je naša resničnost. Bistvo je, da se bodo tolpe začele ustanavljati tam, kjer je še vedno kaj jesti ali kjer je vsaj kakšen vir vode. V takšnih razmerah preprosto ni možnosti za preživetje. Razumite, da nikakor ne morete zmanjšati stroškov in dobiti nekaj zase in za svojo družino. Kaj lahko človek realno ponudi v zameno za hrano? Kaj? Nič. Vaše smeti, avto, čoln, hiša, nakit, nihče jih ne bo potreboval. Najdragocenejša stvar, ki jo imate, je vaše telo. V tem kaosu je pomembno le vaše telo. Veš zakaj? Ker ga lahko jeste. Človek, ki poje svojo vrsto, prestopi zadnjo notranjo linijo, v njem ni več ničesar človeškega. In ni dvoma, da nas pripravljajo prav na ta scenarij. Samo poglejte, s čim je napolnjen informacijski prostor. Filmi, serije, članki, oglasi in znanstvene publikacije, ki opisujejo prednosti in neizogibnost kanibalizma. Začelo se je pred nekaj leti, danes pa še vedno pridobiva veljavo. Kako bi vi ravnali v takem primeru, če je to edini scenarij, ki ga imate v misli? Spremenili se bomo v zveri, preden nas ubije podnebje. Predstavljajte si, da se zatečete po pomoč in vam odrežejo roko in jo pojedo, namesto da bi vas rešili. To je strašljivo.
To je prava apokalipsa zombija v resničnem življenju. To nas čaka v bližnji prihodnosti. To je tisto, kar je potrošniški format naredil z vsemi nami. Razmislite, je potrošniški format vreden umiranja? Ali pa se moramo boriti za življenje vseh in spremeniti format družbe v ustvarjalno družbo? Če ne bomo dosegli ustvarjalne družbe, bo ta scenarij postal naša splošna resničnost. V redu. Če ustvarjalna družba komu ni všeč, naj predlaga drug način reševanja situacije. Pripravljeni smo prisluhniti vsem predlogom. Vsak ima pravico do svojega stališča, vendar mora biti utemeljeno. In natančno, kot v matematiki. Na vse zadnje je to, kar smo povedali o podnebju, natančna napoved, ki temelji na matematičnem modelu. Ampak tem, ko razmišljate, se čas izteka. Podnebni Kerber je spuščen s povodca in v nekaj leti ga ne bo mogoče ustaviti. V potrošniškem formatu smo si sovražniki povsod. Politiki, gospodarstvo, v družbi delijo nas že 6000 let. Čas je, da razumemo, da ko se dva borita za košček kruha, bosta oba umrla. Tako skruha si moramo deliti in le tako bomo preživeli vsi.